reverzni faktoring lahko poteka na dva načina. Eden je tak, ki ga poznamo v Sloveniji in gre za v bistvu financiranje podaljšanja plačilnih rokov oziroma obveznosti do dobaviteljev, s tem, da se pogodba sklene z kupcem. Ta rešitev je zelo enostavna, zelo elegantna, je zelo podobna bančnemu financiranju, s tem, da za to rešitev v bistvu ne rabite dodatnega materialnega zavarovanja, kot so zastavne pravice na nepremičninah ali podobno, in kar je zelo v redu, v bistvu povečujete si likvidnost z nebančnim virom, kar pomeni, da vam dejansko ostane ta kreditni potencial v bistvu za dolgoročno financiranje vaših investicij. Ni to pravi reverzni faktoring, kot je v tujini, ker praviloma pri reverznem faktoringu gre za financiranje dobaviteljev, ker tudi ceno tega financiranja plačajo dobavitelji. Pri tem to vrstno financiranje je podobno bančnemu in tudi ostaja finančna obveznost. Tu ne gre, kdorkoli pride do vas, pa vam začne razlagati drugače, pri tem načinu financiranja ne gre za obveznosti do dobaviteljev, ampak z dnem, ko banka ali pa faktor poravna vaše obveznosti do dobavitelja, tista obveznost preneha in nastopi finančna obveznost. Je pa razlika v tem, da je to druga finančna obveznost, ni to kredit pri banki, ampak resne firme dejansko to dajejo v isti koš.